Pa pred prenovo tudi ni varianta, da bi lahko dobil tole bravo imenu. Ej, a veš, da je en zanimiv avto prišel na obisk? Lega. Tako kot ponavadi, due to popular demand, Honda Civic. Avto sem danes prevzel, ker smo se menili za test, nisem bil precej zahteven, samo en pogoj sem imel, naj bo opremljen s tem novim motorjem, ki ga ima Honda, 1,5 litrski bencinar. A že o tem motorju sem že veliko dobrih stvari slišal, pa bi ga končno rad preizkusil še sam. In to je to, jaz komaj čakam, da se z avtom spoznava, zdaj pa na vrsti en Bavarc. A se spomniš, zanj sem testiral štirko kabrio. Nič, brez veze, da še kar koli govorim. Izvoli. Ok, čas za priznanje. Jaz sem imel avto na testu, voziti ga pa nisem mogel. Po eni strani je to najhujše, kar se ti lahko zgodi, če avto testiraš, pa ga v resnici mal peleš. Mogoče je bilo boljše, če jaz streho zapremo, zato ker dež pada. Prav. Tale hec z odpiranjem pa zapiranjem strehe traja ene 20 sekund. Až pri teh mehanizmih, ki so večji, pa težji, pa konec koncev zasedajo tudi več prostora v kufru, je 20 ali pa recimo 18 sekund neka norma. Evo nas. Pa to sem povedal to, jaz sem imel avto na testu, ampak niti enega dneva, v katerem bi lahko rekel, ok, peva sem ida mal pelat, da se mal bolj spoznava. Zato bi bilo ekstremno nefer, da bi se jaz lotil sladko kislih. Lahko pa povem, zakaj avto sploh je v testni floti. A veš, BMW je vse izvedbe štirke v začetku tega leta, to se pravi leta 2017, prenovil. Zdaj ta prenova daleč od tega, da bi bila ekstremna, so se pa lotili detajlov. Pred prenovo recimo teh platišč nisi mogel dobiti. Pa pred prenovo tudi ni varianta, da bi lahko dobil tole bravo imenuje. Bravo! Barva se hotel reči, imenuje se Sunset Orange. Zdaj je res, da je zelo slab vreme, da dež pada in zato ne popne ven, kakor zna. Pa da ga damo samo do zadnji, gledaj, ga imaš malo obrno. Prav. Evo ga, much better. Zdaj tisti, ki znamko malo boš poznate, takoj veste, da je oblika žarometa v osnovi ostala enaka, ampak vsebina je pa malo drugačna. Vidiš, tale LED linija teče malo drugače, kakor je prej. Pa če se odločiš ali za Sportline ali pa za Luxury Line, to je tale. A veš, Luxury pa zato, ker je celoten paket zasnovan, nam rekel, malo elegantno, ampak vse skupaj je malo bolj fino, drugačne so barvne kombinacije in tako naprej. Pa sem reči to, da je v vsakem primeru spodnji del odbijača oblikovan malo drugače, vidiš? Pa tudi zadnje luči so načeloma obdržale enako formo, kar se tiče te osnove, ne? Ampak vsebina, ta je pa tudi tukaj malo drugačna. Znaš, zdaj pa mislim, da je čas, da gremo mi malo noter, ker je, če vprašaš mene, še posebej, kar se tiče prav tega avtomobila zaradi barvne kombinacije, highlight. Pa ja vem, bela je zelo nepraktična, jaz se recimo ne bi zbral, ampak hudič zgleda pa dobro, ker se to matra. No evo, ne mi reči, da ne zgleda cool. Malo nepraktičen, ampak kul. Cool. Kar se pa tiče armature pa delovnega okolja voznika, načeloma ni velikih sprememb. Ajde, volan je nov, ostalo pa malenkosti. Zdaj nisem 100% zihar, pa lahko dam bučo skotaliv. Ampak mislim, da armaturka ni imela takšnega dvojnega šiva prej. Prej, ko sem govoril o paketu Elegance, tale vrata so popoln primer, kako so zadeve pri BMW poštimali. A veš, mi ni nerodno priznati, da je tole zadevo prav prijetni šlatat. Še ena stvar je v tem avtu nova, nanaša se pa na vmesnik. A vidiš, videz so popedenali po vzoru ta nove petke. Ampak z eno razliko, ne, pri petki je zaslon občutljiv na dotik, tukaj pa še zmeri ne. Kar se pa tiče splošnega feelinga pa ergonomije, mislim, tukaj ni velikih kiksov, to je BMW. Podobno je pri Audiju ali pa pri Mercedesu. Pa še ena stvar, mislim, da je BMW zdaj kupcem serije 4 pripravo eno tako varianto digitalno instrumentne plošče. Zdaj pa streho gor, pa da se lotim še stvari, ki mi je pri tem avtu daleč najbolj všeč. Motor. Ajde, motor pa menjalnik, pa čeprav ne gre za dvosklopčnega, gre za običajnega avtomatika, ampak se to vsi vemo, BMW pogonske sklope pač obvlada. Drugač pa motor je dvolitrski, ampak vse ne razvije dobrih 250 konjev. Ena stvar, ki mi ni všeč, je recimo zvok. Slišiš? Nič posebnega. Ampak dobro, so od štirivalnika načeloma, pa čeprav so tudi svetle izjeme, ki drugega ne moreš nam pričakovati. Pa še vedno moraš najprej upoštevati to. Je BMW, je športen, ampak vseeno je ta bolj tak, uživaški, za uizi. Tista stvar, ki mi je pa Veš, to če imaš elektronko vklopljeno, moraš biti precej previden. A veš, tista stvar, ki bi jo jaz rad pohvalil, je predvsem odzivnost motorja, veselje do vrtenja, pa konc koncev tudi poraba. 250 konjev je pismo, jaz sem pričakoval, da bojo vse malo bolj ženi. Pa niso to. Veš, avto mi je, pa nisem pelil sam po avtocesti oziroma na dolge trase, v kuru med 6-6 pa 7-3. Je pa tudi nekaj drugega res, ne? Če se boš ti oren klotu v Vinko, ne, bo šla 1, 2, 3 na 10. Se to je pa jasno. Ko sem se porezal, veš to? Glih tukaj na pregibu. Meso se vidi. Daš previd, Marja, zihar ne bi nič bolel. Hundo!